Homeopatija je terapevtski sistem, ki potrebuje precej znanja, da ga lahko uporabljaš varno in uspešno. Med laiki je vse bolj priljubljena, mnogi se jo v lastni režiji poslužujejo za zdravljenje blažjih, pa tudi resnejših težav. Pri tem početju se hitro srečajo z željo po večjem znanju in mnogi so me spraševali za razne nasvete in spodbujali, če bi lahko pripravil bolj poglobljen tečaj, kjer bi obdelali različne teme. V letu 2010 sem tako izvedel prvo šolo homeopatije. Interes je bil ogromen. Na prvo predavanje je prišlo več kot 250 ljudi. Od tedaj sem šolo homeopatije še večkrat ponovil, jo ves čas nadgrajeval, do koronskega leta, ko sem jo izvedel v obliki interaktivnega e-učenja in je od tedaj dostopna komurkoli, kjerkoli in kadarkoli. Šola homeopatije ima posebno poslanstvo, da se o tem sistemu zdravljenja dobro izobrazimo. Tako znamo bolje izbrati homeopatska zdravila, ki bodo potem tudi dobro učinkovala. Dobimo pa tudi dovolj znanja, da vemo, kako ukrepati, ko zdravljenje ne gre tako, kot bi si želeli. Ko se namreč laiki začnejo ukvarjati s homeopatijo, se pogosto zgodi, da zdravilo ne učinkuje tako, kot bi si želeli, da bolezen napreduje in se pojavljajo zapleti. Dobro izbrano homeopatsko zdravilo mora vedno utiriti organizem v boljše zdravje. Šola homeopatije je zastavljena zelo praktično. Obravnavamo probleme, s katerimi se ljudje najpogosteje srečujejo. Na začetku je nekaj teoretičnih osnov, ves čas spoznavamo različna homeopatska zdravila, ki se najbolj pogosto uporabljajo pri samozdravljenju. V drugi polovici tečaja pa se dotaknemo čisto konkretnih področji, naprimer, kako zdravimo vnetja ušes in grla, kako bronhitise, kašlje, pregledamo ginekološke in urološke teme, zdravila v času nosečnosti in poroda, dotaknimo se problematike cepljenja skozi oči homeopatije, homeopatske preventive, spoznamo izredno zanimiv model ravni zdravja ter še marsikaj drugega. Veliko je povsem konkretnih primerov homeopatskega zdravljenja iz moje vsakodnevne prakse. Starši največkrat začnejo iskati homeopatijo, ko majhni otroci, ki jih vključijo v vrtec, pričnejo obolevati in se zgodi, da prejmejo veliko antibiotikov v precej kratkem času. Starši se takrat vprašajo, a lahko sami kako ukrepajo, da ne bi bil spet potreben antibiotik in kaj lahko naredijo, da bi dvignili imunski sistem svojemu otroku. Homeopatija ima odgovor na obe dilemi. Zato se za šolo homeopatije odločajo večinoma mladi starši, ki so precej osveščeni, in tudi stari starši. Precej slušateljev pa homeopatija preprosto zanima iz mnogoterih razlogov in tudi ti se radi odločajo za šolo homeopatije. Tečaj je bil odlično izpeljan, vse pohvale. Snov je zelo zanimiva, veliko je bilo primerov iz prakse. Spoznali smo osnovna zdravila in namige, kako si jih zapomniti, da jih lahko med sabo ločimo in kdaj jih uporabimo. Zdaj akutne faze bolezni pri otroku lahko zdravim sama. Dobila pa sem tudi širšo sliko o homeopatiji, pa o bolezni in zdravju nasploh. Bilo je dinamično, sproščeno, sistematično, razlaga je bila pa zelo korektna in razumljivo razložena. Najbolj všeč mi je pa bilo, da sem se lahko učila prek spleta, ker sem predavanja lahko poslušala, ko sem imela čas.